Oh, težka noč je bila včeraj. En slice pice bi me po mojem rešil. Bom poklical Leti Vili. Ha, Leti Vili, daj mi prines, prosim, en slice pice. Ne, veš kaj, prines mi tri različne slice pice. Super, thanks. Dostava. Wow, to je bilo pa hiter. Stvar, številka 41, bor, čeh. Ok. To je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važno, kaj ti danes z nami, tukaj. Slikar po izobrazbi, kurir, kolesar po poklicni kolesar. Kurir. Kurir. Ampak tudi tekmovalc v... Fix dirkah občasno. Fix gear dirkah. Dame in gospodje, bor, čeh. Dobar dan. Ljubljančani ga sigurno poznate, kaj ga vidite na ulicah. Bor je prinesel tri različne slice pic. Tako. To so tiste pice, ki jih poznamo iz nočnega časa in v jutranjih urah zgledajo grozno. In to so tiste pice, ki nam rešijo življenje vsak vikend oziroma večkrat na noč. Tako da prva imamo iz slasta. Prva je slast, se pravi slast, slast. Ok. Nobel. Če je ta slastna, je ta Nobel. To je tam, ki je Nobel burek, predvidevam. Tako, Miklošič. Aha, Miklošič. Kompleksno za odpred, del naravne selekcije verjetno. Aha, da misliš, ok, hvala. Treba je povedati, da so vse pice klasične, ne, se pravi šunka, sir, gobe. Vi, kurjeri, imate posebno afiniteto do... Ja, seveda, mi kolesarimo zdo, da lahko to jemo in to jemo v neskončnih količinah. Ok, zbrat, ti bi moral biti nekak največji strokovnjak za nočne za te pice. Nočne pice. In kjer je tretja? Tretja je pa šestnestinka, je pa bolj dnevna pica. Temu tudi primerno dražje sicer in bomo videli, če temu ustreza tudi kvaliteta. Šestnest, iz ketu? To je malo naprej od Nobla. Malo bom razrezal, ne? Ti imaš svoj nož? Messengerski nož, če bom reči. Deva pomeriti nože najprej. Fun fact, se pravi, tvoj nož je, kaj je to za en... Moj nož je oblikoval Chess Christiansen, dirka za meš, in ima 15-ko na koncu. 15-ko, to je tale... Da lahko zamenjaš gumo. Tako, da lahko gumo zateneš. In odpirač. Za Coca-Cola, Cocto, Fanto. In še en fun fact, v bistvu enkrat sva ugotovila, da ima oba opinila in jaz sem jo takrat še karbon. Slabša zlitina, ampak je pa boljša za nabrusati. In si me ti takrat prepričal, da v 21. stoletju misliš, da ni ok, če ti nož zarjavi. Influencer, torej Bor je tudi influencer. Ja, neč, ko to dava na pol, daj ti tam malo, da bo vsak lahko probala. Deva kar, najprej reči, kjera najbolj zgleda. Ta. To je slast. Tako, nekako daje up, da bo res tisto, kar obljublja. Ta se mi zdi, da je sir od Mercatorja, pa spodaj skrita neka šunka tudi, obskurnega porekla. Sam ne bi znal lepš povedati. Ta pa mi zgleda tako dost pica. Ja, to mogu tako odrezati, po mojem, ampak dobro. Ja, ne, zdaj sem hotel malo... Aha, si hotel malo, ti gledaš na sliko, da bo kompozicija, pa da si ipak si slikar. Se pravi, po izgledu slast. Po vonju. Po vonju. Meni je ta deši enkratno, je treba priznati. Kva, deva kar proba, da novo... Najbolj se. A bo vas isto vsak... Deva skupaj, da bo prisna reakcija. Deva tako, ja. Aj, izvoljim. Najlepša, hvala. A se kaj na zdravje, nič pri pici, da ne vem. Vi v Napoli. Je to, kar obljublja, ne? Postana pica. Legit. Lepi nobe res, mora ohraniti lakoto. Deva s to nadaljevati. Ej, bajdoj, koliko ti narediš kilometrov na dan kot kurir? Čisto odvisno, nekaj od 40 recimo do 90. 40 do 90 na dan. OMG. Meni ta boljša. Se tudi ful dražijo od teh. Tako da dejo počasje pa goštirejno, mislim. Ok. Ta je malo iz drugega ranga pa. Sam je dobra. Ja, mislim, to je že res napisano. Čeprav strah mi je te črne cone tukaj, ki je tvoja še bistveno večja, ne. A nimaš rad, da je malo kruha vsem? Ne, mora biti kruh. Definitivno mora biti kruh, ja. Še en fun fact. To pico je Bernarda žaran po vikend paketu. No? Znači, zdaj mora pa tole zagrist. Smo šel na tega, prav? Ok. To je bistvo sandvič. A to origano buta ven, ali neki... To je sandvič z origanom. To je topo sandvič, da star. Ja. Kva ti je boljš, da se pravi, slast ali... Slast. Slast ali Nobel je slast, je res, to sploh skoraj ni debata. Je pa tako, če imaš ful rad kruh, je pa ta zmaga, ampak ta je v resnici najslabša, da se strinjamo. Se pravi, ta po cenih imamo že, ja ne, se veva, ampak ta po noč ni. Ja, to je fora, ni, ne. Absoluten zmagovalc današnjega testa je šestnestinka, nočni zmagovalc tega testa je pa slast. Tako. A slast je pa celo noč odprta. Ja. Ok, veste, zdaj veste. V bistvu je zanimivo, ki zdaj delamo nočni vodnik, kjer obdelujemo tudi kombinacije tega, ne. Ker nikoli se ne zadovolji samo z enim kosom pice. Jaz osebno vedno izberem pica burek pa en kos pice, ne. Pica burek pa kos pice, to je genialno. To je kar dobro. In potem imaš pa različne kombinacije, ker recimo slast ima boljšo pico, ampak slabši pico burek. Čak,
Ja, ja. Se pravi, greš ti najprej enemu, tako, pol. Po kos pice in pol skombiniraš, ne? Genialno. A že še nikoli v življenju nisem pica bureka jedel. Res? Mm-mm. Pol mi samo kimaš tukaj zraven in mi daješ občutek, da sem zaželen gost, ki govori stvari, o katerih ne razumeš. Wow. Ja, zdi se mi logično, da bi dal skupaj burek, pica burek pa pico. Zdi se mi tako. Da grem še po nekaj dobrega, da te prepričam. De! Dele bova poprovala nekaj našega šišenskega. Izvoli. Tu gre za... To gre za delikateso imenovano rolin. To je tako kot ronin, samo nerazrezana in zvita v primerno klobaso za jodat na hrbet, ker stoji v kolesarskem dresu. Tako da to je najboljša izbira vsakega pravega kolesarja. To se ti spomni. Daj ti z opinelom odreži, da vidimo, kot dela. Vidimo, kdo lepše reči. Slabško to že ne moreš. To je to drugače, veš? Ja, ne. Torej, bo, ne ti rečem Vili, kva drugače ti delaš v lajfu? Te. Poleg tega, da jem pice, dostavljam na kolesu in s kolesom. Kolesu. To govorijo o tvoji firmi Leti Vili. Leti Vili. Gre pač za dostavo na kolesu, se pravi vse tisto, kar se vam ne da ali pa vas moti, prevzamemo mi in naredimo na mesto vas. Človek te lahko pokliče in... Praktično za karkoli, no. Se pravi, jaz bi te lahko poklical, ker imam prazno gumo, kaj le v pisarni, bi te poklical, da mi kepo gumo, pa bi ti prinesel mi. Tako. Zdaj, največji problem je skomunicirati točno, kaj delam, ne. Zdaj, ker hočem ustreči ljudem na vse možne načine, tako nekako, kot so bili trostreški včasih, ne. Uh-huh. To je bila ena taka tradicionalna ljubljanska povojna obrt. Kje najdejo kontakt? Kontakt je na mojem hrbtu, na letaku v vašem kaselcu ali med vašimi špriklami. Se pravi 040-545-373, Leti Vili. Na Facebooku, na internetnih straneh. Facebook, internet. To skoraj tako kot tvoja stvar. Skor tako kot tale stvar. Zdaj bi bil ful vesel, da bi imel tisto, lajkajte, šerajte te. In to boš dele. Da ti je pa res všeč, vidim, a? Ja. Bor, hvala, da si se oglasil. Hvala tebi, da si me povabil. Folk, vi pa pokličite Bora oziroma Vilija, naj vas razbremeni. Se vam ne da čakati v vrsti, pokličete. Se vam ne da iti nekaj iskati, pokličete. Se vam ne da taščo srečati. To smo zadnjič imeli, ta je bila kar dobra. Ja, nisva mislila, da se bo o tem pogovarjala, kle. Tako, ne morete na tašin rojstni dan, pokličete Bora in prinese rože. Še ljubčka in čestitej, da. Ne, ljubčka ne. Ne? Ne, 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 to je pa meni, imamo v kodeksu. Ok, pošteno. Nekaj je treba potegniti mejo. Kot vedno, ta video in Borove page in vse to lajkajte in pa seveda šerajte. Šerajte številko od Bora, šerajte dobre misli in šerajte predvsem ta video. A če je naredim takoj, odpade ličnica, ki je plastična? Po mojem ne. Ne? To je narejen za... A ja, še to spodaj nam napište, kater pizza slice je pa vam najboljši. To je to, tule se naročite na YouTube kanal Jocohut, tule gledate stvar dalje, ker vam je všeč. Hvala. Se vidimo.